En pozdrav vsem skupaj. Ne glede na to, kaj ste mogoče slišali, se danes tukaj ne bo zgodil nasilni vdor v RTV Slovenija, kot to napovedujejo določeni provladni mediji, ampak bomo predali podpise. Zanimivo je tudi več članov uniformirane policije tukaj. Jaz upam, da ne bom dobil računa tudi za tole njihovo prisotnost tukaj danes zjutraj. Sicer pa, kaj je bistvo te tiskovne konference, namreč v 24 urah smo zbrali več kot 6000 podpisov podpore oddaji Tarča, Eriki Žnidaršič in pa neodvisnemu novinarstvu na RTV Slovenija. Ti podpisi so vsi potrjeni in mogoče bi na tej točki samo prebral par komentarjev oziroma izjav od podpisnikov te peticije, ki se jo dajo preko spleta, da slišimo pravzaprav glas gledalcev in gledalk RTV Slovenija. In sicer Uroš iz Medvod pravi: "Menim, da mora oddaja Tarča z Eriko in z vso organizacijsko ekipo še naprej ostati na sporedu in seznanjati slovensko družbo z razmerami, kot so to počeli do sedaj, in nikakor ne smejo biti podvrženi nikakršnemu političnemu pritisku. Pravilno je, da družba izve, kako potekajo zadeve, kdor se bo pa zavzemal za ukinitev te oddaje, pa bo s tem javnosti pokazal svojo pravo vrednost, čeprav se bo s tem mogoče izognil omembi svojega imena v oddaji." Doroteja iz Laškega pravi: "Podpisujem, ker je neodvisnost ter kritičnost medijev osnovni pogoj za normalno delovanje demokracije." Marko iz Zagorja pravi, da podpisuje peticijo, ker imamo pravice vedeti za lopovske rabote tako levih kot desnih. Magda iz Kranja: "Nevzdržno je, da ta ali katerakoli druga oblast posega v javne medije. Kot pravi Marcel Štefančič junior, zaradi takega ravnanja partije smo odšli iz Jugoslavije." Milena Sitar iz Poljan nad Škofjo Loko: "Podpišem, ker je pogrom proti neodvisnim medijem, odgovorni uredniški politiki in preostanku pogumnih novinarjev in voditeljev nezaslišan. Prav tako pa tudi pobalinski odnos do nevladnih kulturnikov in njihove produkcije." Alenka iz Komende: "Peticijo podpisujem, ker menim, da mora ostati svoboda pri odkrivanju informacij okoli javnih oseb, ne glede na to, kateri stranki ali politični opciji pripadajo. Državljani pa se bomo sami odločili, kaj si o tem mislimo." Stanislav iz Krškega pravi: "Peticijo podpisujem, ker mi je že vrh glave kriminal, ki ga zganjajo in podpirajo slovenski politiki. Do sedaj se je premaknilo samo takrat, ko so novinarji brez zadržkov predstavili kriminalna dejanja v polni luči. Podpiram te, Erika." Trije klicaji. Miran iz Oplotnice je rekel: "Mera je polna. Ne dovolim razgradnje svobodnega novinarstva in samovoljnega posega v to, kar je eno od temeljev demokracije. S takšnimi dejanji se počutim ogroženega tudi sam in sem z dejanji, in to z vsakim nedanjem, tudi nasilnim, pripravljen preprečiti samovoljo posameznikov, da ukinejo svobodo poročanja na RTV Slovenija." Vladimir iz Komende: "Erika Žnidaršič je ena redkih novinark, ki želi z dejstvi in argumenti priti do resnice, do dna, ne glede na strankarsko in drugo pripadnost akterjev, ki jih obravnava. Pogumna, pokončna in inteligentna oseba, zato pa je tudi trn v peti najrazličnejšim osebkom, ki nimajo čiste vesti. Potrebno bi bilo že enkrat reči odločen ne temu, da v programski politiki in strokovni usposobljenosti novinarjev odločajo razni strojevodje in huskači izmed propadlih politikov, kmetiči, gošniki in drugi nastavljenci političnih strank. RTV mora ostati javni medij vseh državljanov, ne pa last strank na oblasti." In še dva bom prebral. Zoran iz Ljubljane piše: "Moj prvi objavljen tekst je iz leta 1969, kar pomeni, da se z mediji ukvarjam intenzivno že 53 let in se ne spomnim takšnega izživljanja nad novinarstvom in nad novinarji, kakšen je to današnjo v Sloveniji, razen v takratni Romuniji, Sovjetski zvezi, Bolgariji in Albaniji." In Miha iz Ljubljane je napisal, da peticijo podpisuje, ker se novinarji, vsi in ne samo tisti na RTV Slovenija, ne znajo postaviti zase in raje potihem cepetajo na mestu ter upajo,
da jim bodo naslednje volitve omogočile bolj normalno delovno okolje. Tako da to je samo en majhen izbor teh komentarjev oziroma izjav, ki jih je, kot rečeno, se nabralo v samo 24 urah več kot 6000 v podporo Eriki Žnidaršič, celotni ekipi Tarče in vsem novinarjem in novinarkam, ki si prizadevajo za samostojno in objektivno poročanje na RTV Slovenija. Zato smo se odločili, da bomo te podpise predali Cirilu Baškoviču, predsedniku programskega sveta RTV Slovenije, dr. Leonu Oblahu, predsedniku Komisije za informativne programe RTV Slovenija in pa Ilinki Todorovski, varuhinji pravic gledalcev in poslušalcev RTV Slovenija. In seveda to smo naredili danes, kajti ravno danes naj bi potekala ta seja, kjer bodo brez prisotnosti ekipe Tarče razpravljali o tej oddaji in seveda razumemo to kot del popolnoma nedopustnih političnih pritiskov na vsebino programa RTV Slovenije, informativnega programa RTV Slovenije. Ob tej točki izražamo vsi podporo novinarjem, hkrati pa jih tudi pozivamo vse novinarje, Društvo slovenskih novinarjev, vse zaposlene na RTV Slovenije, da se tudi sami kar se da odločno uprejo temu, kar se zdaj dogaja. Civilna družba in aktivni posamezniki, posameznice, gledalci in gledalke pa jim bomo stali ob strani ob tem, ko se bodo tudi sami borili za svojo pravico do neodvisnega poročanja. In da lepi dal. Najprej pozdrav. To vaše sporočilo, ki prihajajo na programski svet, in bo tako kot vsa ostala še svetnikov in svetnicam, bodo to imeli pred razpravo 24. Danes je pa razprava komisije. Mi smo dogovorjeni, da lahko peticijo za več kot 6000 podpisi. Imam tukaj. Hvala. Ja, Boge rožice. Ja, vedno se je že fotka narejena. Zdaj že prepozno,